Nastja, kakšna je voda? Topla, a? Kosilo naredila burger z brijem, paradižnikom, ene dvema omakcama, čebulo. Mislim, da bo dober. Že celo Skandinavijo, oziroma pa moja že od Francije. Sem jaz imela take copate, pač totalno so razpadli. In sva iskala v vseh trgovinah po celi Skandinaviji copate in nikjer niso dobila navadnih copat. In pol še cele pribaltske države in jih nikjer niso dobila. Tako da pol so na Poljskem v Tediju končno kupila nove copate. Ampak jaz te še kar šparam, zaradi ker mi jih je bil škoda, ker sem jo všeč. Tako da zdaj rok rekel, da jih bo stran vrgo, no. Jaz se sicer ne strinjam, ampak se bom mogla sprijazati. Šnafka se je uspela danes na sprehodu mal noht razklad, ko je laufala na, po kamnih. Tako da je dost kri tekla, nečki zelo grozenega, ampak zdaj sva jih povila, zaradi tega, da ne bi slučajno zvinjala po noč kavča ali pa kemperja nasplošno. Tako da je zdaj zelo smešen hod. Tole je kamnita peč, pečica, zato ker sva kupila en burek, ker ga nisva že en let jedla, oziroma neka sirova pita ne je bila zgleda kot burek, kupava, da je podoben in ga hočem speči v na tak divji način. Tako da sem zdaj to naredil, zdaj moram tle še skopati v kurišču lukno za ta kamen,
da bo bolj že držal temperaturo, drugače se bo pa pol tlele pekel, spodi pa kuril. Bomo videli, kako bo šlo, nisem še nikoli tega delal.